Živo, Gašper z vami. Si želite narediti uporaben, kakovosten trening, kjer ne potrebujete dodatne opreme, pa ki ne traja 2 uri? Potem je ta trening, ki vam ga bom sedaj pokazal v nadaljevanju, res ta prava stvar. Preden grem v samo razlago, vas prosim, če lahko lajkate, delite, napišite v komentar, kako vam je šlo, če se pojavi kakšno vprašanje in to je to. Tako da gremo k razlagi samega treninga. Ok, trening vsebuje 3 vaje. Prva vaja je počep, druga vaja je plank in pa tretja vaja so dvigi bokov. Pri prvi pa pri tretji vaji, torej pri počepu pa pri dvigih bokov, v vsaki novi ponovitvi naredimo, se pravi, skupno 5 krogov, v vsaki novi ponovitvi naredimo 1 ponovitev več. Cilj je to, da potem, ker recimo gremo počep, naredimo en počep, se dvigamo nazaj gor, spodaj držimo 10 sekund in naredimo vsako novo ponovitev 1 ponovitev več. Enako velja za dvig bokov, pri plenku naredimo tudi 5 krogov, naredite recimo 10 sekund plenka, 10 sekund pauze. Tisti bolj pripravljeni lahko naredite 20, mogoče 40 sekund plenka za krajšo pauzo. Trening je preprost, zdaj pa grem kar v vsaki vaji posebej, da vam pokažem, kako trening izgleda. Preden grem k razlagi pa izvedbi treninga, še pomembna informacija, koliko tega treninga je treba narediti, koliko serij je skupno. Tisti manj pripravljeni naredite 3 serije, tisti bolj pripravljeni naredite vsaj do 6 serij. Ena serija pomeni to izvedba vseh 3 vaj po 5 ponovitev, ki sem jih, oziroma pardon, jih bom naredil v nadaljevanju. Tako da gremo kar k sami izvedbi. Pa uspešno delo ti želim. Ok, prva vaja, smo rekli počep, pa gremo kar k izvedbi. Torej, cilj je, prva ponovitev, gremo dol, se dvignemo. Gremo dol, držimo 10 sekund. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gremo zdaj v drugo. Naredimo 1 ponovitev več. 1, imamo 2 in se spustimo dol in držimo 3, 10 sekund. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gremo tretja. 1, imamo 2, imamo 3, se dvigamo nazaj gor in držimo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gremo četrto. 1, bodite pozorni na tehniko, malo kolena na ven, boke nazaj, hrbete ravno. 2, 3, 4 in držimo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. In še zadnja, peta. 1, 2, 3, 4, 5 in 10 sekund. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tole prva vaja. Prva pa tretja je isti sistem. Plank pokažem tudi, če gremo kar k njemu. Evo, smo pri drugi vaji, torej planku. Pokažem, kako to naredimo. Torej, se postavimo v dober položaj. Pazi, da nismo sločeni. Prsni koš malo zarotiramo k sebi, stisnemo zadnjico in držimo med 10 in 20 sekund. Ja? In potem spustimo pauzo, prilagodimo sebi, lahko 10 sekund, lahko 20. In gremo v drugi krog in spet držimo 10 do 20, tisti bolj pripravljeni, mogoče 40 sekund. Imamo spet pauzo in gremo v tretji krog, četrti in peti. Plank je zelo enostaven, torej 5 krogov. Aktivnost 10 do 20 sekund, bolj pripravljeni 40, pauza krajša. 5-krat in to je to. Bodite pozorni na samo tehniko, komolce potiskate stran od sebe, glava ni gor, ampak je podaljška trupa, stiskite zadnico, če slučajno plank, ta deska ne gre, je čisto redu tudi, lahko delate ta položaj, če ste manj pripravljeni, ker je zelo pomembno, da delate tehnično pravilno, pa da razmišljate, kako delate. To je to. To je bila druga vaja, gremo zdaj še v to zadnjo, tretjo.
smo prišli do zadnje tretje vaje, to je dvig bokov, ki poteka po istem konceptu kot počepi. Vsako novo ponovitev držimo 10 sekund v zgornjem položaju, skupaj naredimo torej 5 krogov. In gremo kar k izvedbi. Se ležeš na hrbet, pazi, da nisi usločen, da dve nedelji naj bo v stiku s tlemi, noge rahlo razširiš, peta so na tleh, roko ob telesu, glavo podaš kot rupa, vdihnem in grem dvignem, nazaj dol in držim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gremo v drugo. Ena ponovitev več. 1, 2 in spet nazaj dol in držimo. 1, 2, 3, stiskamo zadnico, peto tla, 6, 7, 8, 9, 10. Gremo v tretjo. 1, 2, 3 in dvignemo gor. 1, 2, 3, stiskamo nežno trup, 4, 6, 8, 10. Gremo v četrto, izdih gor. 1, 2, 3, 4 in gor. Držimo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. In še zadnja peta. 1, izdih 2, 3, peto tla, 4 in 5, spustimo dol in držimo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To je bilo to. Preprost trening, tri vaje, ki učinkujejo. Bodite pozorni na njihovo izvedbo. Kot vidite, sem delal vaje počas in namen je, da jih delamo kontrolirano počas. Prosim vas, prosim te, napiši komentar, deli, lajki, kakorkoli, bom vesel tvojega mnenja. Zakaj? Ker konc koncev tudi mnenja štejo, da vidim, a vam je všeč, a vam ni, to je to. Pa nazadnje, uspešno delo ti želim, pa predvsem konsistentno, ker konsistentnost res šteje. Lepo se mej, lep dan ti želim in čau.